Moje ime je Katja Sreš in prihajam iz društva Ekologi brez meja. Vsako leto na globalni ravni zavržemo 1/3 vse pridelane hrane, kar pomeni, da bi iz tega mojega kupčka 3 hrušk kar 1 vrgli stran. In zavržena hrana ima velike posledice na okolje. Porabi se vsa voda, energija, ki jo potrebujemo za proizvodnjo te hrane. Če si samo predstavljamo na ravni Evropske unije, za pridelavo hrane, ki jo potem zavržemo, potrebujemo toliko vode, kot bi bilo v 3 ženevskih jezerih. Prav tako zavržemo veliko ostalih naravnih virov, na ravni Evropske unije na letni ravni kar 261 milijonov ton. In to so vse viri, ki bodo prej ali slej zmanjkali na našem planetu in prav je, da z njimi ravnamo varčno. Preprečevanje nastajanja zavržene hrane seveda prinaša vse te okoljske prednosti, kot smo že omenili. Dejstvo je, da če bi bila zavržena hrana država, bi bila kar 3. največja onesnaževalka na svetu. Poleg tega pa prinaša prednosti tudi za vse naše denarnice. Na ravni slovenskih gospodinjstev namreč na leto vržemo v smeti kar 250 evrov in tukaj imamo lahko zelo velike prihranke, ne samo na ravni gospodinjstev, kot pa na ravni celotne države. Poznamo veliko primerov dobrih praks, podpiramo vse tiste, ki se ukvarjajo s preprečevanjem nastajanja zavržene hrane. Najbolj kreativne so na primer tiste, ki izhajajo iz kakšnih večstanovanjskih stavb, kjer so te problemi še nekoliko bolj vidni. Na primer poznamo hladilnike, kamor lahko stanovalci prinesejo hrano, preden jim poteče rok, ko gredo na primer na kakšen dopust. Skratka, dobrih praks je že precej po svetu. Ja, v prihodnje se bomo Ekologi brez meja še tesneje povezali z Lidlom Slovenija. Načrtujemo prav poseben pilotni projekt, ki bo na ravni ene slovenske občine vključeval prav vse deležnike od vil do vilic. Z vsemi ustanovami se bomo ukvarjali in trudili, da bi proizvedli čim manj zavržene hrane. Tako da sledite nam tudi v prihodnje. Alfa in omega preprečevanja nastajanja zavržene hrane je dobro načrtovanje. Pa ne samo nakupovalnega listka, ampak tudi tedenskega jedilnika, da sploh vemo, kaj umestiti na nakupovalni listek. Fino je, če pri tem vključimo seveda celotno družino, naj je to tak družaben, zabavni dogodek, ki ga opravimo enkrat na teden. Temu pa lahko priključimo še, če smo malce bolj ambiciozni, spremljanje zavržkov hrane, da si zapišemo, koliko zavržemo, kaj zavržemo in zakaj. Le tako bomo vedeli, kje moramo ukrepati, ki moramo narediti še več, naprimer pri pravilnem shranjevanju sadja in zelenjave.